Opa! Uhu! Lepo pozdravljeni, dobrodošli, spoštovani gledalci in gledalke. Danes je nedelja, gospodov dan in mogoče se vam zdi, da je marsikaj obrneno na glavo, ker dan poteka popolnoma drugače kot sicer. In prav je tako. Prav je, da si vzamete... Da si vzamete čas zase in da seveda poskrbite mogoče tudi za malce gibanja. Tako vas bom danes že čez nekaj trenutkov povabila k eni kratki joga sekvenci, kajti joga je tista, ki nas uči marsikaj, predvsem pa predstavlja odličen zmenek našega telesa z dušo. Sama, ja, imam naziv tudi učiteljice joge, certificirane, pa vendarle pravim, da je pravzaprav joga tista, ki je moja učiteljica, ne jaz učiteljica joge. No, kot vsak dan in vsaki oddaji Klepet ob kavi, pa vam tudi tokrat predstavljamo trening osebne rasti in poglejmo si, kateri je današnji izziv dneva. Takole, torej, začutite sebe v danem trenutku, še preden pa se torej posvetimo jogi, bom pripravila en odličen čaj in sicer čaj indijski. Lahko seveda doma pripravite tudi zeliščnega, jaz pa bom dodala še eno žličko mačjega krempla, ki odlično, pa eno popolno, ki odlično poskrbi za imunsko, ne, našo imunsko stanje. Moram reči, da je zdaj kar precej tašnih, ki imate s tem težavo in glede na to, da mačji krempel poleg vsega ostalega dobro krepi imunski sistem, bom za svojo gostjo, ki se mi pridruži na drevanju, Tanjo Glažar, pripravila prav to. No, danes bova s Tanjo govorili o obilju. Ja, in veste, da kadar je obilje tisto na pravem mestu, potem ne samo, da do vas pride obilje v denarni obliki, ampak tudi obilje ljubezni, obilje dobrih odnosov in še kaj bi lahko rekli. Takole, tale čajček je pripravljen, mi pa se bomo zdaj posvetili eni kratki jogijski asani, ki jo torej lahko naredite in zmorete prav vsi. Začeli pa bomo v stoječem položaju, to je položaj gore, kjer je nadvse pomembna postavitev vaših stopal. Torej, same noge so v širini bokov, stopala trdno na tleh, čutimo ploskev, torej čutimo tla. Prosim tudi, če se sezujete in date nogavice dol, to je zmeraj zelo pomembno pri jogi, da date nogavice dol, da vam ne drsi. Ne? In tudi, če imate tašno podlogo, jogijsko podlogo ali ne, nima to veze tale trenutek. Pomembno je torej, da smo dobro tukaj ukoreninjeni v položaju tadasana, položaj gore in da za trenutek, torej dih in izdih, vdih skozi nos in izdih skozi nos, da začutimo, kje točno smo, kaj smo tale trenutek in kako se počuti naše telo. Torej, ali je v levi strani mogoče več napetosti, ali je v desni strani več napetosti, kakorkoli že, tale trenutek bomo z vdihom dvignili roki. Torej, vdih in dvigamo roki, torej nad glavo in na izdih se bomo počasi spuščali nadol, ampak ne takole, ampak ravna hrbtenica, torej ravna hrbtenica in kolikor vam torej uspe. Kolikor vam torej uspe. Ko bomo prišli do dol, bomo tukaj naredili nekaj vdihov in izdihov. Predvsem boste občutili te mišice vse od zadaj, ne? Te mišice zadaj boste fajn občutili. In prav je tako. Noge so še vedno lepo na ploskvi, torej lepo na tleh. In tukaj vas ne bom matrala predolgo, se bomo enostavno usedli. Zdaj se pa počasi lepo usedemo v položaj s prekrižanimi nogami. Torej gre za eno čist tako preprosto sekvenco za samo pripravo. In tukaj bomo znova naredili en dih radosti. Torej roki najprej pred sabo v višino srca. Naredimo vdih, pripravimo
In na izdih, torej izbočimo počasi hrbtenico, torej izdih. Na vdih, pogled sledi proti nebu, roki torej gor in izdih, roki počasi zadaj. Torej, roki počasi zadaj, tukaj znova se primemo fino zadaj in naredimo vdih in se odpremo srčno čakro, odpremo se sveto in izdih, pridemo spet nazaj pred svoje srce in sklenemo roki. Takole, sedaj bomo naredili še eno zelo, zelo, zelo kratko asano in sicer mačji hrbet, ker gremo na vse štiri. Takole, torej, dlani pod rameni in kolena pod kolki. Takole, smo v nevtralnem položaju in sedaj naredimo vdih in pogledamo navzgor, Rita gre navzgor. In naredimo izdih, si pogledamo v trebušček in izdihnemo v trebušček, ponavljam skozi nos. In še enkrat vdih, pogledamo gor in izdih. Tukaj bodo naše obhrbtne mišice malce se zbudile, lepo počas. Nič preveč in še zadnjič naredimo vdih, pogledamo gor in izdih. Takole se usedemo na naše pete, tako so včasih sedele ženske in še marsikje sedijo. Torej, da se usedete na svoje sedne kosti, tako gre za nadvse udoben položaj.